A ste vedeli, da je tekstilna industrija druga največja onesnaževalka okolja? Količina zavrženih oblačil predstavlja velik okoljski problem. Pa ne samo, ko jih nehamo uporabljati, ampak že v samem procesu nastajanja. Leta 2019 smo Slovenci zavrgli 12,3 kg oblačil na osebo. Na mednarodni britanski šoli v Ljubljani smo se odločili, da bomo v aprilu izpeljali akcijo zbiranja rabljenih oblačil, ki so že odslužila svojemu namenu, ampak so še vedno v dobrem stanju. In morda, ko bo pridejo prav, vse se začne pri osebni odgovornosti in spreminjanju navad, ki pomorajo k zmanjšanju obremenjevanja okolja. Konec meseca bomo zbrana oblačila odpeljali v Domžale, kjer deluje društvo Verjamem vate. #spremljajte nas.